Živa Ana K po Velenju. Čudovito vreme, vas ima premal pa vse, ne? Jaz upam, da bojo zaradi tega še toliko bolj lepi plovi in napete tekme. Kar tiče proge, kljub temu, da jo poznate še enkrat tu med pomolom in vremeno bojo. Bo štart. Naslednja boja je tamle, trikotna, velika. Deča boja. Potem je pod ono obalo, naslednja boja. Druge ure začela termika. Tako da ste zdaj pravzaprav do ene pol dveh prosti. Ne verjamem, da bomo delali štar, sicer vas bomo poklicali, ampak jaz mislim, da tam do ene pol dveh ne bo štar. Ja, pol dveh smo pol tu ali pol dveh smo že. Pol dveh vam bom javil, če ste šli na vado ali ne. Podaljška, pa sam krmilo mu zamenjaj, vse bo sam zamenjaj. Koliko rogo imajo? To pa je, zdaj niti ni toliko vetra in kar dobro šibajo. Pa stric vira, veš, da jim povej kaj pa Thank you.
Razem! Zdaj, če boš šla na drugi plov, boš tukaj pisala mest. Bravo. Ta bo še je, ta bo še večji, še več bo naredil. Še več bo prečil. Ne, v Bohinju. Nega, ne? V torek. Ladjo, mi smo serijsko pet optimistov naredili. No, za to? Je bil, Max je delal optimista, Mirko je delal optimista, ja. Zoran je delal, pa iz laboratorija kemijskega v Zabosnini. Matija, bravo, dobro, no. Ti si bil, Zdaj si bil radni. Tukaj si bil radni, ampak prej si bil dober, ja. Bomo se o tem doma pogovorila malo, čakaj. A ne, se ti! Potem mi kubilca ven, če te vladi drži. Kubilca ven.
Thank you.